Še ostajamo v novomeški občini. Župan Gregor Macedoni in direktor podjetja Telekem Milovan Gazibarič sta dopoldne v Dolenjem Kartelevem podpisala pogodbo za ureditev vodovoda in nove cestne povezave v Gorenjem Kartelevem. Z naložbo bodo zagotovili zanesljivo, varno in kakovostno oskrbo s pitno vodo ter izboljšali dostop do pitne vode v Gorenjem Kartelevem. Projekt izgradnje vodovoda na Krteljevem je del oziroma samostojna faza širšega projekta, v kateri smo že začeli z gradnjo čistilne naprave, kanalizacijske čistilne naprave. Sledila bo pa še faza ureditve kanalizacijskega omrežja in glavne ceste skozi naselje. Ta faza zajema izgradnjo vodohrana, s katerim bodo omogočili visoko raven požarne varnosti za krajane, izgradili pa bodo tudi 6 odsekov javnega vodovodnega omrežja, skupne dolžine nekaj manj kot 2400 metrov. Z gradnjo nove cestne povezave bodo izboljšali dostopnost, skrajšali pot krajanom in izboljšali prometno varnost. Celotna naložba je vredna nekaj več kot 1 320 000 evrov. Za ta projekt je oddana tudi prijava v roku do konca preteklega leta in računamo na 420 tisoč evrov sofinanciranja. Z gradnjo bodo začeli še ta mesec, z deli pa naj bi zaključili februarja prihodnje leto.